Živjo, sada vam pokazala kako navesti umetne trepalnice. Na neslabom Ardell Fashion Lashes številki 119, ki so precej dramatične, vendar pa za takšen smoky look bodo izgledali zelo fajn. Odstranili jih bomo z ovitka in sicer ne na ta način, da bi jih vlekli tako, ker bi jih lahko poškodovali, vendar jih pa takole vlečemo in bomo s tem krasno odstranili. Tako. Pomembna stvar, ki jo moramo narediti, je, da odmerimo, ali so nam trepalnice dovolj dolge, ali so nam predolge, da jih lahko malo skrajšamo in sicer s pinceto, brez lepila, naslonimo na oko in pogledamo. So res zelo, zelo dramatične trepalnice. Vendar za moje oko so ravno prav dolgi. Če jih pa bili predolgi, potem pa jih bo potrebno skrajšati in sicer škarjem, ki odrežete na zunanji strani, se pravi na tem predelu, kateri je daljši. Pač kak želite, poželi. To zaradi tega, da ponavadi tukaj so krajše trepalnice in če bi krajšali kratke trepalnice, pa bi vam ostali dolge in bi se začelo kar s dolgimi trepalnicami, kar bi izgledalo zelo nenaravno. Jaz jih bom nanesla tako kot so. Uporabila bom duo lepilo, to je latex lepilo, ki zelo dobro drži. Nanašamo ga v majhni količini, ne preveč, na rob, kateri bo nameščen ob naše trepalnice. Paziti moramo, da damo dovolj lepila na tele zaključke, ker ti znajo biti najbolj problematični pri nanosu, pa se težje predimajo. Zdaj bomo počakali. Odsvetujem, da bi trepalnico kar prec nanašali, ker je lepilo še zelo mokro in bi drselo na oku in bi imeli spet otežavano delo. Tako da bomo kakšnih 30 sekund počakali, da se vam posuši. In začnemo nanašati. Pogledamo nazaj v ogledalo in se trudimo prisloniti trepalnico čim bližje k našim trepalnicam. Prvo sredino. Tako. In sedaj konce. In ga prislonimo. Tole lepilo ne se ustrašiti, čeprav izgleda belo, se bo posušilo v prozorno, tako da se ne bo nič videlo. Počakamo, da se posuši, medtem pa nanesem drugo trepalnico. Sedaj se nam je lepilo kakor tako posušilo, lahko pa gremo že kar čez s kakšnim eyelinerjem, črnim senčnikom. Jaz bom šla kar s temle tekočim črtalom čez tale rob trepalnic. Zdaj imamo trepalnice nameščene, ko pa jih hočemo na dol, jih samo potegnemo in damo čisto enostavno dol. Pazimo pri tem, da ne primemo naše lastne trepalnice, ker bi jih lahko spulili ven. Tako da to je to. Potem jih lahko očistimo od lepila, pomagamo se lahko z odstranjevalcem za make-up oči in lahko jih uporabimo tudi naslednjič. Tole je bil tak kratek osnovni vodič, kako namesti trepalnice. Upam, da vam je bilo všeč in hvala, da ste gledali.